Pozdravljeni udeleženki in udeleženci mednarodne konference o ekoturizmu. Sem Mojca Kleva, evropska poslanka in svetovna, kot vedno rada poudarim, trajnostna popotnica. Se najraje potujem z nahrbtnikom. Z možem sva pripotovala velik del Srednje Amerike in vedno naletela na vprašanje ekologije in podnebnih sprememb, zaščito vodnih virov, poplav, pomankanje hrane in osnaženosti oceana. Letos pa prvič doživela paniko pred pripravami na orkan Ernesto, ki je mali otok na koralnem grebenu v Belizija k sreči obšel. Skupaj z lokalci smo nekaj dni zrli v nebo in zaskrbljeno čakanje najhujše odrezanje od sveta in vseh informacij. Zaradi orkana se nismo mogli gledati vseh ruševin naselbin ljudstva Majev, kar je bil v bistvu glavni cilj najinega potovanja. Moram priznati, da so me za pot in nekaj mesečni študij življenja Majev spodbudile številne oddaje o napovedi konca sveta 21. decembra letos. Njihova zgodovina in kultura, njihov neverjetni napredek pa tudi zaton je spodbudila zanimanje za ostanke te civilizacije. Poglejmo se najprej, kdo Maji sploh so bili. To je skupina različnih ljudstev, ki so ustvarjala dokaj enotno kulturo in živela na območju današnje jugovzhodne Mehike, Guatemale, Balizeja, El Salvatorja in zahodnega dela Hondurasa. Svoj razcvet so Maji doživeli v tako imenovanem klasičnem obdobju med 2. in 9. stoletjem našega štetja. Govorili so podobne jezike, ki spadajo v majsko jezikovno družino in še danes se je govori okoli 25. Maji so bili najboljši astronomi stare Amerike in njihov koledar je eden najzanimivejših, kar jih je nastalo v zgodovini celega človeštva. Temeljil je na astronomskih opazovanjih in imel pomembno vlogo v gospodarstvu, politiki in verskem življenju. Izjemno natančno so lahko izračunali datume za tisoče let nazaj, včasih celo milijone let v preteklost in za tisoče let naprej. Njihova napoved o koncu sveta je zato toliko bolj zanimiva. Po videnem in slišenem v zadnjem mesecu vam lahko zatrdim, da se bomo 22. decembra letos še vedno zbudili v nov dan. Če tako ne bi bilo, me lahko tudi pokličete. Po majevskem koledarju bo ta dan lep, okrogel datum, nekaj takega, kot je bil datum leta 2000. In nič več kot to. Tudi po tem datum pišejo o ustoličenju raznih vladarjev in novih datumih v prihodnosti, torej niso predvideli dejanskega konca sveta, kot si mi danes to predstavljamo. Gre enostavno za mit. Kar je za to konferenco najbolj zanimivo, pa je njihovo gospodarstvo, ki je temeljilo na poljedelstvu, predvsem gojenju koruze, izkoriščali so tudi dana naravna bogatstva pragozda. Lahko si predstavljate, da so bili življenjski pogoji na tropskih tleh zelo težki. Uporabljali so enostavno orodje, kot so recimo zobi morskega psa, oklepi, želv, niso pa na primer poznali kolesa. Kljub temu so izoblikovali neko sonaravno delovanje družbe, upoštevali in posnemali so ekosistemske značilnosti in zadovoljevali tako ekonomsko kot tudi socialno blagostanje prebivalcev. Vodo so v deževni dobi zajemali in celo reciklirali tako v posameznih gospodinjstvih kot tudi v skupnosti. Za gradnjo svojih bivališč in monumentov pa so uporabljali apno. Obsedenost z apnom, za proizvodnjo katerega potrebujemo visoko temperaturo in ogromne količine lesa, je najverjetneje uničilo njihov življenjski stil. Slovenski izredno cenjeni arheolog dr. Ivan Šprajc ima teorijo izumrtja Majev, s katero se popolnoma strinjam. Maji so propadli zaradi notranjih vzrokov. Šlo je za kombinacijo prenaseljenosti, suše in vojn. Pri tem je pomembno vlogo odigrala tudi politika, ki se težav lotila na pačen način. Raje, kot da bi preoblikovali gospodarstvo in zahtevali manj od narave, so živeli naprej na enak način. Ko so začeli zaradi vojn in uporov propadati države, to je imelo širše posledice zaradi pretrganih trgovskih poti. Sistem se je sesul. Egalitarna družba pa v takšnem številu ni mogla preživeti. Od 8. do 10. stoletja so bila praktično vsa mesta zapuščena in prerasla jih je džungla. Menim, da se lahko iz zgodovine propadlih ljudstva veliko naučimo in asociramo današnji čas. Tudi danes se srečujemo s problemi podnebnih sprememb, prenaseljenostjo in pomankanjem hrane. Ekološka in ekonomska kriza sta v marsičem povezani. Ukolikor ne bomo znali svetovljani stopiti skupaj in se konkretno lotiti reševanja realnih težav, ki jih imamo danes, na primer pri reševanju podnebnih sprememb, nas lahko čakajo grozoviti scenariji. Zavedati se namreč moramo, da nam grozijo ekstremni vremenski pojavi, pomankanje hrane, številne države pa so globoko zadolžene. S tem se povečuje možnost oboroženih spopadov in propada nekaterih držav, posledično se dogajajo podnebne migracije. Danes je potrebno prestrukturirati naše gospodarstvo, da bo dolgoročno vzdržno. Preiti moramo na način bolj sonaraven družbeni razvoj, ki bo temeljil na obnovljivih virih energije in ponovno dostojanstvo človeka. To je sporočilo izpred nekaj tisoč let. To je temeljno sporočilo ljudstva, ki je zvezde in vesolje bolje poznalo kot mi danes. Maje nas učijo propade tudi najbolj naprednega ljudstva samo zato, ker niso želeli prisluhniti naravi.
Leta 2012 nas maj opozarjajo na našo odgovornost do okolja. Prisluhnimo jim.